Naš, bom rekel, strokovni izlet, oziroma naš kraj, oziroma naše mesto, občino Šoštanj, in da ste nas na vašem obisku. Še enkrat dal bi kri. Ostane tisti spomini obeleženi tako, kot morajo biti. No in v ta znak smo mi tudi postavili tamle nas. Tu je bila namreč fabrika, usnjarna, ampak vendarle, nekaj od ti se bo tudi danes dobili. Predsednik Srečko Lisjak bil nas slavnostni govornik. Ko smo rekli ne. Ne povejte, ker svoje izletu ne znamo. Ne znamo podobnih srečenih, veteranskih. Hočemo tu živiti, zdaj smo tu doma. Vidi čisto lepi slovenskega duha. Paketo občini Šor. Veterani življenja dano. Za svojo domovino, ljubo zemljico. Kako se dobro došel, ki prinaša cvet. Zavidno najbolj varen, ta nemirni svet. 17. maj, solze v očih. Bom pa zrušil za mi. Vse se vrne. Hvala, hvala. Ne? Pa tam kone, deklice grejo. Tam ja. Najso že imeli rotundo v Šoštanju. Ja! Ej, ej. Isto, pa ribiška zadeva. Pričakujemo ribiško družino in pričakujemo pod nami in v tej smeri proti krajevni skupnosti Gavek. In zamenjajo tiste izkušnje iz otroških let, pokazane so tisto in jo lepšajo. In tu je zdaj država slovenskega naroda. Sicer pa glede na laži, fantje, če ne verjamete, gremo z mir. Prvo se prišli, da je ta tretji centar prijatelj. Tam smo dotavljali. Je pa nekaj resnic, ne? To je resnica. Ne, ne. Šir, da si s tem gor na sinuse, ki so nekaj gori. Še enkrat dal bi kri. Toplo sonce si je najnaprej. Svobodno hodil, slovinec bo po njej. Tule, no, tu stuje glavna fronta. Ne. To gre, potem gre tja noter, pa se vodi. Mi se moramo držati. Tega torej temu rečemo. Zdajva, ampak nobeni prečemo. Življenja dali so za svojo domovino, ljubo zemljico. Tam je sermonija. Tako.
Pravi, tu je legalno, treba jame. To so šlosari štromarja, strojna elektroslužba. Po azijskem delu imajo plavljenih 30. To je veliko večja zadeva, je pa podobno, se pravi enako. In tale stvar je pa globino mer. 50 milijonov let ima pa 2,5 ali pa 3-krat. Svečano in veselo nam srce zadrti, vihrala je zastava, plava tvoje. Jaka pa tega pravi lisja? Še sliko, obrni sliko. Ne vezam.